Zelo pomembno je, da ko pride neko podjetje v tujino, ne, da ima podporo naše diplomatske mreže, to je zelo pomembno. Ne. Tako da mi imamo različne projekte na daljnem Bližnjem vzhodu, v Rusiji, trgih, ki rastejo, tudi sveda po Evropi. Na drugi strani pa tudi mi z zunanjim ministrstvom zelo dobro sodelujemo pač v naših projektih, ki se dogajajo izven meja Slovenije.